Pozdravljeni vsi, ki radi berete. Ime mi je Jelka Ovaska in rada bi vas povabila k branju mojega romana Severnica nad Olimpom, ker tudi sama rada berem in sem pred upokojitvijo delala v založništvu, sem vedno priporočala ljudem knjige v branje. Tokrat pa to delam prvič za svojo zanimivo izkušnjo. Severnici nad Olimpom vam predstavljam 62-letno ločenko, finsko profesorico in temperamentnega odovelega podjetnika iz Grčije. Spoznata se na spletu, si dopisujeta nekaj mesecev, potem pa se srečata v Provansi in potujeta skupaj po Južni Evropi. Ampak ta temperamentni Grk je izgubil svojo moško moč in tukaj pride do polemike o dveh pogledih na erotiko. Knjiga je namenjena, naj bi bila namenjena kot ljubezenski roman za ljudi v zrelih letih, ampak jaz mislim, da je morda mlajšim še bolj primerna. Drugih podrobnosti v zgodbi vam ne bom izdala, da vam ne pokvarim branja. Lahko pa to povem, da je bil delovni naslov tega romana Erotična prepričevanja. To vam že nekaj pove, ne? Pa tudi tega ne bom povedala, a se ta moška ne moč kaj popravi, a se kaj zgane ali ne, zato morate kar prebrati roman. Zakaj mislim, da je najboljši afrodizijak prava ženska v pravem času na pravem mestu? Tudi to boste videli iz romana. In zakaj piše na plakatu Slovenka o erotiki v zrelih letih? Preverite. Z veseljem pa kakšno rečemo, ko boste knjigo prebrali. V aprilu in maju bom obiskala knjigarne po Sloveniji, pa zelo me bo veselilo, če boste kaj napisali, kakšno svoje mnenje ali pa vprašanje, na radi beremo. Z veseljem se vam bom odzvala. Vsekakor vam želim prijetno branje.